Končno, online program Celostna nosečnost v novi preobliki na novi platformi, kjer lahko po ključnih besedah iščete vaje, ki jih potrebujete. Tukaj si lahko pogledate primer, kako, recimo vaje za diastazo rektusov, imate razlago, kako in kaj in celo programček znotraj programa, kako izvajati vaje. Programa se lahko lotite po 3 mesecih, oziroma po gestacijskem obdobju ali pa po posamezni tematiki, da poiščete recimo vaje bolečine v križu ali medenično dno ali zatekanje nog, karkoli, in potem poiščete vse vaje na to temo in jih izvajate v označenem vrstnem redu. Program je tako postal veliko bolj preglednejši, bolj sistematičen, lažje dostopate do posameznih videov, lažje dostopate do samega programa, saj dostopate preko naše spletne strani in ne preko Google Drive-a kot do zdaj.